Voda je nam, ljubencem, zmerom dost pomenila. Dostkrat nam je lajšala življenje. Kdaj je naredila pa tudi trpljenje. Večkrat so bile poplave, pa razne floserske nesreče. Glih februar je, zato sem se pa spomnil na našega pesnika Prešerna. Je napisal balad o povodnem možu, tam v Ljubljani. Me prav zanima, če je Frnce kdaj ču šturje v našemu povodnem možu, v savni. Je tudi žalost na ta naša šturja, pač pa naša mapa vesel konc. Takle je bilo. Pod Ljubljanskim mostom je bil čas v savni globok temf. In tam je živel povodni mož. Skrivo se je v svojem skalnatnem gradu, ki je bil cel prekrit zelenim mehom. Cele dneve pa še po noči je lovil ribe pa se z njimi basal. Samo v mesečnih nočeh je zapustil skrivališče in se cel sluzast skrbacal na suho pa zapisko napišal. Ko so to čule gorske vile z rgaca, so prletile v dolino, se primle za roke in zaplesale vilinske kolo. Plesale so pa tak dolgo, dokler jim je povodni mož iz savne špiljo. Vile z rgaca so pa najrajši plesale na tistih travnikeh, kjer so imeli ljubljenci sjeno v kopeh zloženo. Ko so pa tak plesale, da je sjeno kar po luftu letelo, so ga mogli pa ure drug den spet zgrabiti pa zložiti v kope. Ljubljenci so dobro vedli, kdo je mu jasnih načeh komedije špila. Ko se pa vilom niso notli zameriti, se rajš potrpeli, pa drug din pograbli sjeno, pa je bilo. Vsi ljubljenci pa le niso bili tak potrpežljivi. Malo niže mosta pa je živel v svojem mlinu režoč mliner. Zmerom se je jezil, ko je mogel na lokeh grabiti sjeno, ko so mu ga po noči razmetale vile. Ko je bil enkrat vsega naveličan, je pa zaklel. Hudič ne vzeme vile in povodnega moža. Tega pa ne bi smel reči. Zameru se je vila in povodnemu možu iz Savinje. Ta se je odločil, da se bo mlinarju zakletu fejst maščeval. Pa res, ni dolgo čakal, kmalu se mu je želja izpolnila. Še isto leto je mlada žena ljubljenskega mlinarja dobila otroka. Otrok je rasel in rasel, a ko je ob letu shodu, se en den sam igral na bregu Savinje. Ko je povodni most zagledal poba, je pod vodo priplaval k bregu. Ga pograbil sluzastmi rokami, ga potegnul tolmun in zaprl svoj podvodni grad. Mlinarjeva žena je noč in dan jokala. Mislila je, da je njen sin utonul v narasli vodi. In nikoli več ni pela, kakor prej. Scagani mliner se je 3 dni pa 3 noči prevojško ščono pod mosta. Voda je meto ribiško mrežo, da bi najdel vsaj otroka v truplu. Vsa njegova matrnga je bila ibržna.
Bil je žalosten in nikoli več ni vesel žvižgo kakor prej. Mlinarjev pop se je že kar provadil povodnega moža in življenja v njegovem gradu. Nega lepega sončnega dneva je pa povodni mož splavil iz svojega grada, da bi nalovil rib za ježin. Ko je pa bil povodni mož star in pozabljiv, je pozabil zaklenit zasep urate svojega grada. In tak je otrok šlo z grada, se usedlo na grajski prak, pa se špiljalo z ribicem, ki se poplesavali okoli skalnatega grada na Trutonfu. Tist den pa je tudi mlinar lovil ribe. Ko se je s čovnom pripeljal pod Ljubenski most in vrgu ribiško mrežo v tolmun, je not ujel neki velkiga. Potegnu je težko mrežo v čovn, pogledu noter in se razveselo, ko je v njej zagledu svojega sina. Vesel je odnesel otroka domov, kjer ga je objela še presrečna mama. Od takrat naprej je mlinarjeva žena spet pela, vsa srečna in vesela, da se je njen ljubljeni otrok vrnil domov. Tudi mlinar je pol vsak dan od zore do mraka veselo žvižgal okrog mlina. Nikoli več pa se ni jezil, kadar so mu vile z rogatca jasnih mesečnih nočeh razmetale osternice in senene kope, ko so razigrane plesale vilinsko kolo. Ki je šele let skošnja, osternice pa senene kope. Poglede, poglede na Radko, kuk je še snega. Toga tuk ga v času to na gorših zimeh. Veš, toga pa glihen tuk, da se lec ptički po planinah na Gregorjevo pa navdo mogli žent, a ne?